Ameriški trg je slika, ki je slovanski delodu, ki se čuti, da je bližnjemu in ga začne zelo podati. Natančno da, kar sem spregul, ki si ki izhaja z njega pojma, ki tudi za polsko publiko v Miloševi poeziji ni tako razvin in jasen, a pa kar strazen s problem tega, ne, kako se bo nekoč vrednotilo človekovo življenje po koncu apokalipse in katastrof, ne, ki ne bo vse postavljeno na pravo mesto. Zato sem pravil, da je super nekje zelo ljubok segel v Miloševo znanstveno zbirko Himna Merle o Biseru. Ne, tam. Živimo krok, lahko si kaj še preberete. Torej, govorila bom o romanu Čefuri Raus. Ne vem, če še to mogoče ni slišal za ta roman, mogoče ga kdo še ni prebral, ampak slišali ste si zagotovo za njega. Pa naj na kratko samo povemo, da roman tematizira slika življenje Čefurjo v ljubljanskem naselju Fužine. V tej zgodbi je v središču prvoosebni pripovedovalec Marko Đorđić, ki je 17-letni nadarjeni košarkar, pa zapade v krizo zaradi tega, ker ga vržejo iz njegove ekipe. No, seveda ta kriza potem kulminira tako, da s prijatelji najprej poseda samo pred stopnicami, potem pa tudi zaide vse skupaj v nasilje in vandalizem in se vse skupaj tudi zaplete. Kaj je najbolj opazno v tem romanu je uporaba različnih oblik slovenščine. Najbolj opazna je tako imenovana čefurščina, tudi v romanu včasih imenovana fužinščina, ki pa ni samo ena. To bi rada danes poudarila, da čefurščina ni samo ena, sta vsaj dve in sicer ločujemo govor mlajše generacije in pa starejše generacije tako imenovanih čefurjev, priseljencev iz republik nekdanje Jugoslavije. Analizirala sem tri prevode romana Čefuri Raus in sicer prvi je hrvaški prevod, prevajalki sta bili Anita Petistantič in Jagna Pogačnik, drugi je bil bosanski Ahmeda Burića in pa srbski prevod Ane Ristović. Vsi trije prevodi so išli leta 2009, moramo pa takoj povedati, da so prevajalci imeli zelo težko nalogo, ker je izvirnik sestavljen iz različnih sociolektov, ki vključujejo seveda različne oblike slovenščine, pa tudi sorodnost jezikov je včasih bila olajševalna okoliščina, včasih pa oteževalna. Jaz sem proučevala najprej v izvirniku pet plasti romana Čefuri Raus in sicer materinščino priseljencev. To je jezik, ki ga danes imenujemo bosanščina, čeprav je v resnici srbo-hrvaščina, ker takrat, ko so se te starši Marka Đorđića učili, ta jezik še ni bila bosanščina standardizirana. Prevajalci s tem slojem niso imeli težav, ponavadi so ga kar prenašali v ciljne jezike iz izvirnika, kar je povsem normalno funkcioniralo. Potem drugi sloj je bil mešan jezik prve generacije, ki sem ga jaz poimenovala pidžinizirana slovenščina. Zakaj je to tako, bom v nadaljevanju takoj razložila. Rada bi pa poudarila še ta tretji sloj, mešan jezik druge generacije, čefurščina, ki je tudi jezik pripovedi. Se pravi, med tema dvema moramo razlikovati. To sta dve čefurščini, katero jaz v bistvu samo to ta drugo zares imenujem čefurščina. Ta drugi sloj, pidžinizirana slovenščina, je pa v bistvu poskus starejše generacije, da bi govorila slovensko, pa ne more. Medtem, ko je pa čefurščina v bistvu na novo generiran jezik, ki uporablja na inovativen način jezik iz materinščine staršev te mlajše generacije. Potem imamo tukaj še jezik skupine, ki je v bistvu čefurščina, ki ima bolj okrepljen ljubljanski sleng. In pa peti sloj, kultivirana slovenščina, jezik dominantne kulture, ki ga uporablja
avtor Goran Vojnović, zato da oriše te pripadnike dominantne kulture, se pravi, da pokaže slovenskost. No, pa gremo kar na, se pravi, s prvim slojem materinščino priseljencev prevajalci niso imeli težav. Zdaj pa bomo nekaj povedali o tej prvi čefurščini, ki je pidžinizirana slovenščina. Kaj je pidžin? Pidžin je jezik, ki nastane na naslednji način. Ko se starejši ljudje začnejo učiti jezika, ker seveda so že starejši, ne morejo ga usvajati iz okolja, čisto zaradi tega, ker nimajo več nekih naravnih sposobnosti, neke kognitivne sposobnosti niso več tako dostopne, kot so bile, ko so bili otroci. Pa tudi ponavadi gre za ekonomske priseljence, ki nimajo te motivacije učenja jezika, ampak imajo druge prioritete v življenju. Ponavadi iskanje službe, eksistencialni problemi in tako naprej. Zato se jezika morajo učiti. Zdaj, ko se ga pa učijo, pa nastaja vmesni jezik. Ta je sestavljen, ta je, ne bi bil prehoden, se pravi, sestavljen je iz materinščine in ciljnega jezika. In če dalje bolj je več teh prvin ciljnega jezika in če dalje manj materinščine v njemu. Ampak kaj se zgodi? Potem se ta vmesni jezik, ki bi moral biti prehoden, fosilizira, se pravi, okameni in nastane pidžinski jezik. To pomeni, da je ta jezik je poenostavljen, leksemi so generirani iz prestižnega jezika, ampak ohranjena je pa domača slovnica. Tukaj je nekaj primerov, recimo tale zmagao. Lahko vidite, da je prvi del leksema je iz slovenščine, medtem ko je pa morfologija iz materinščine priseljenca. No, da samo omenim, da niso prevajalci, prevajalci tega niso kaj dosti upoštevali, oziroma hrvaški prevod tega ni prikazal, bosanski je zelo delno, tako da potem ni bilo dosledno, medtem ko pa srbski je še najbolj upošteval to, kako bi rekla, zagato v izražanju starejše generacije, razen v naslednjem primeru, ki pa je zelo vključen. Zdaj tukaj prvoosebni pripovedovalec karikira starejšo generacijo in potem poskuša opisati, kako oni govorijo. Potem so patele najave, podaj mi žogu, zvijo sem si gležan, ščipa me v hrbtenico. Spet vidimo žogo, recimo žoga je leksem, ki prihaja iz slovenščine, morfologija pa je iz hrvaškega, srbskega oziroma bosanskega jezika. Tako tudi črnogorščino že vključimo v to. Medtem ko pa v srbskem prevodu imamo čisto neutralne izraze, daj mi loptu, izvijo sem gležan, štipa mi kičmu. Tukaj je ta učinek karikiranje izgubljen. Tako da je prevajalka pravzaprav zamudila priložnost prikazati to, to izgubljenost starejše generacije v Ljubljani, v Fužinah. Potem imamo mešan jezik druge generacije, ki je čefurščina, se pravi, to je ta novi jezik, ki ga ustvarjajo mladi. Oni so, njihovi starši so se preselili zaradi različnih vzrokov, ampak njih, mlade, ni nihče vprašal, ali želiš biti tujec v lastni državi, ker oni so ponavadi že tudi rojeni v Sloveniji, ampak še vedno se pa čutijo ne doma, ker so ne tu, ne tam, od to so tudi moj naslov, se pravi Janez v Sloveniji, Čefura v Sloveniji, Janez v Bosni, ker so nekako razklani med dve kulturi. No, kaj se pa potem zgodi? Mladi čefuri jezik uporabljajo ne samo kot komunikacijsko sredstvo, ampak tudi kot simbol. Izbor njihovih jezikovnih elementov prenaša sporočilo in tudi to preklapljanje med jeziki, izposoja,
mešanje jezikov, to so vse zdaj sredstva izražanja njihove identitete. Ker če niso Slovenci, potem so pa čefuri. In v tem primeru čefuri več ni slabšalno, ker uporabljajo sami in potem obrnejo ta simbol čefurja v zelo pozitiven pomen. Kar se tiče prevodov, so čefurščino niso kaj dobro, se pravi jezik mlade generacije niso dobro prevajali. Zdaj, rada bi prikazala, zakaj jaz mislim, da so mlada generacija, se pravi za razliko od svojih staršev, zakaj je dvojezična. Kot prvi dokaz tukaj ponujam dosledno uporabo dvojine. Se pravi, uporabljajo dvojino tako v knjižnih oblikah, kot v pogovornih oblikah, kjer bi tisti govorec iz Hrvaške, Bosne, Srbije, Črne Gore uporabljal množino. Tale primer, če bi nama kdo dal dve nacrtani ovci, bi nama obe spizdile, ima dejansko v eni povedi in pogovorno varianto in knjižno. V prevodih dvojina ni vidna. Potem imamo tukaj slovenske izraze in fraze, ki so spet in pogovorni in knjižni. Recimo, Dejan pa je fuknil v vodo, je slengovski izraz, ki so ga prevajalci zelo različno prevajali in tudi napačno. Lahko vidite, da je v bosanskem prevodu se je vrgel v vodo, v srbskem pa je pijan celo skočil vanjo. Seveda je vanjo padel. Ne? Potem imamo v drugem primeru, če bi se zresnili, bi jih pobralo od bede, v kateri živijo. Tukaj je pripovedovalec uporabil zelo kultiviran izraz, kar v bistvu pokaže tudi na neko njegovo transformacijo proti kultiviranosti, se pravi proti bolj standardni izreki. Tega pa niso upoštevali in so uporabljali tudi slengizme. Potem je bogat besedni zaklad čefurjev, mladih čefurjev, ker je besedni zaklad podvojen. V prevodih tega ne vidimo, ker se dosti ponavljajo. Potem drugačen je tudi hibrid. Osnova ni več slovenščina, osnova je materinščina njihovih staršev, končnice, se pravi morfologija pa je slovenska, ravno obratno. Recimo iz tamburajo. Tukaj je osnova iz tamburati, morfologija pa slovenska. V prevodih ni mešanih oblik. Potem imamo še stereotipne izraze. Tukaj vse nervoze se sprosti, adrenalina šopa in postane žival ali živala, kot bi rekel Senad. Se pravi, Senad je prva generacija, je starejši čefur, ki je ustvaril nek izraz. In potem v prevodih so sicer uporabili v hrvaškem in v srbskem prevodu živala kot posebno slikanje tega izražanja prve generacije. Ampak potem, ko pa je pripovedovalec Marko še enkrat uporabil ta izraz, tokrat novo ustvarjen, leksikaliziran, pa ga niso uporabili. Se pravi, spet so zamudili priložnost, da bi neko sredstvo, neko ustvarjali neko učinek. Potem je tukaj še jezik skupine. Tukaj so se najbolj odrezali prevajalci, ker so uporabljali dovolj slengov in pa tudi dosti diskurzivnih signalov in redukcij. In pa potem je peti sloj kultivirana slovenščina, ki ima veliko hiperkorektnosti, eufemiziranih izrazov in tako naprej, kjer recimo Primož ne dovoli, da te preigra z navzkrižnim vodanjem. Ta izjava se pojavi med navijanjem, kjer bi morali biti vsi sproščeni in ne uporabljati take komplicirane izraze. Tako da tukaj pa je recimo ne daj, da te nadigra na krstnim vodanjem, ne dovoli in ne daj, je neka pomenska razlika, a ne gre za neko nepremisivnost ali pa pač bori se, ne, sej v glavnem malo bi še lahko bolje prevedli.
jaz moram zdaj pohiteti. Torej, čisto na hitro, prevajalci so se takole odrezali. Prvi sloj so torej dobro prevajali, potem drugi sloj, staro čefoščino je samo bosanski prevajalec ponekod uporabil, ponekod ne. Ravno ta doslednost pa tudi pokvari celoten vtis. Potem mešan jezik druge generacije niso dobro prevajali, ga sploh niso zaznali. Potem jezik skupine so dobro prevajali, ker so uporabljali veliko slengizmov, veliko izrazov, ki niso standardizirani, ki niso običajni, ki so zaznamovani. In pa kultivirana slovenščina zopet ni bila ravno opažena, posebej v hrvaškem prevodu, ki je bil tako ves neutralen in korekten, da v bistvu se, tudi če bi v prevodih opazovali to, ne bi preveč odstopala, ker ne bi bilo preveč deviantnosti. To bi bilo to za enkrat. Se pravi, samo na kratko, da povem, hrvaški prevod je bil preveč korekten, preveč neutralen, bosanski je bil sicer dober, dobro je razumel slovensko besedilo, ampak ima tudi veliko interferenc in slovenščine, ker je prevajalec živi v Sloveniji, tako da recimo uporablja slovenski genitiv, nekatere vejce, kjer ne bi smele biti in tako naprej. Potem je pa še srbski prevod, ima pa tudi svoje pomankljivosti in sicer srbska prevajalka je največkrat spremenila pomen samemu besedilu in je narobe razumela kakšne slovenske slengizme. To bi bilo to na kratko, vse predvidevam. Zdaj pa je na vrsti Janja Urbas, tekmovanje iz znanja ruščine v Sloveniji. Janja Urbas se opravičuje, nekaj je prišlo vmes in ni mogla priti. Je pa mene prosila, jaz sem Domen Krvina, ki sem že itak na kongresu, da nakratko predstavim. 5 let sem bil demonstrator na katedri za ruski jezik, tako da ene stvari sem videl od blizu, nekaj so mi pač povedali, tako da... Samo na kratko, ta predstavitev, ker ne bo iz prve roke, bo nekoliko bolj podatkovna. Sekcija učiteljev ruščine je bila ustanovljena kot sekcija za ruski jezik pri Slavističnem društvu Slovenije, to pomeni ta kratica, in sicer konec leta 2007. Po odločitvi članov je bila konec septembra 2008, če slabo leto, preimenovano v sekcijo učiteljev ruščine in sicer glede na to, kdo pretežno so člani te sekcije. Začetna predsednica je Janja Urbas, lektorica na katedri za ruski jezik na Ljubljanski filozofski fakulteti. Trenutni tajnik pa je Simon Feštan, ki poučuje ruščino na Škofijski klasični gimnaziji. Iz česa se stoji sekcija učiteljev ruščine, kakšne so njene enote, kakšne so medsebojne povezave, kako se te dopolnjujejo. Lahko bi rekli, da je glavna, kako bi rekli, izvirna, mogoče tudi strokovna ali pa najvišja strokovna enota, kar katedra za ruski jezik, oddelka za slavistiko na filozofski fakulteti in to, recimo to strokovno telo, predstavlja lektorice Janja Urbas, Tatjana Komarova, in Marina Spanolik-Poredoš, pa tudi redna profesor dr. Aleksandra Drganc. Z katedre, seveda kot posledica, kot rezultat učinkovitega izobraževalnega procesa, prihajajo novi profesori ruščine, ki se na to zaposlujejo na gimnazijah, bolj ali manj uspešno. Hkrati seveda
katedra vzdržuje stike z obstoječimi profesori ruščine po gimnazijah in tako se strokovno fakultetno znanje, pridobljeno v času izobraževanja na fakulteti, udejanja realizira kot praktično pedagoško na gimnazijah. Slednje praktične izkušnje pa ob srečanjih povratno plemenitijo in izboljšujejo študijski proces v smislu, kako še bolje izobraziti bodoče učitelje ruščine, da bi učinkovito opravili svoje delo. Takšne izmenjave so mogoče na letnih, včasih so tudi večkrat na leto ali pa razdeljeni na dva dela, na letnih strokovno izmenjevalnih srečanjih, ki jim sami pravijo kar seminari. Se pravi, gimnazijsko poučevalna pedagoška raven se dopolnjuje s to, lahko rečemo, fakultetno strokovno. In to je nekako tisto glavno, lahko bi rekli, znanstveno pa telo, ki razvija znanje in si ga med sebojno dopolnjuje. Seveda vsako društvo potrebuje svoje podpornike. Kot krovna organizacija je seveda tukaj Slavistično društvo Slovenije in predsednica Janja Urbas se, no, nažalost, zdaj pristojnih ni Slavističnega društva Slovenije, ampak vendarle se zahvaljuje za to pokroviteljstvo, za vso pomoč. Drug podpornik je društvo Slovenija Rusija, ki, kot veste, sodeluje v raznih projektih, ki se tičejo kulturnih in drugih izmenjav med Slovenijo in Rusijo. Potem pa so seveda še sponzori z dejanskim denarjem, če tako rečemo. In to so sponzori seminarjev teh izobraževalnih, pa ruske brane značke, v katerih nekaj več besed poznaje, in državnega tekmovanja znanja ruščine. Kateri so ti sponzori? Kot vidite, gre za podjetja, ki vsaj imajo vsaj delne stike z Rusijo ali poslujejo vsaj na nek način na ruskem trgu, kot Krka, ki tudi deloma Riko, Helios, Petrol, Iskratel, Sava, Gorenje, Trimo in še kakšen bi se našel. Po drugi strani pa sekcija učiteljev ruščine z vsemi sredstvi, ki so je na voljo, z vso podporo, ki je na voljo, sama aktivno sodeluje pri različnih prireditvah. Recimo, ob Evropskem dnevu jezikov so tako poskrbeli za, lahko rečemo, svoje predstavnike, tudi angažirali študente na osnovni šoli Kolezija in na novi osnovni šoli Alojzija Šuštarja. Podpira tudi različne kulturne organizacije, na primer študentsko gledališko društvo Reciklaža, katerega član sem tudi sam in sem tudi igral, no, in je še en član, lahko kar pohvalil podporo, ki smo jo deležni z te strani, skratka, denar, ki ga dobijo od sponzorov, ni samo vseb namen, pa ga tudi delijo za ustrezne projekte. Vendarle pa obstaja nek krog njihovih temeljnih dejavnosti, ciljev, ki so povezani s temi dejavnostmi in tudi ocene dosežkov oziroma realizacije zastavljenih ciljev. Omenili smo že strokovne seminarje, srečanja. Tu gre za izmenjavo različnih didaktičnih izkušenj z gimnazijskega, z fakultetnega nivoja, za njihovo primerjavo, potem dopolnjevanje, nadgrajevanje za, lahko rečemo, tudi nastajanje novih, oplemenitenih didaktičnih pristopov in dosežki, kot jih sekcija sama zapisuje v poročilih, naj bi bili nadgradnja strokovnih in didaktičnih kompetenc, sicer tudi učitelji sami se pozitivno odzivajo, da dejansko so nekatere stvari izboljšene ali pa nekatere stvari sedaj znajo bolje po teh seminarjih. Gre za delo tako z dijaki kot študenti, kot se omenil, je ta komunikacija dvosmerna, ker oba procesa, tako gimnazijski pedagoški kot fakultetni pedagoški, vplivata drug na drugega in si izmenjujejo izkušnje. Gre seveda tudi za stalno težnjo po posodabljanju pouka, za razvijanje boljših metod za motivacijo učencev in tako dalje. Druga stvar, ki je deloma povezana s temi seminarji in je tudi nastala na pobudo nekaterih učiteljev na teh seminarjih, je e-učilnica, z nazivom e-učilnica iz didaktike ruščine, pri kateri gre za neke vrste mesto oziroma portal znotraj e-učenja, znotraj elektronskih učilnic e-učenja Filozofske fakultete, za portal, ki omogoča izmenjavo didaktičnega gradiva. To pa zdaj povsem konkretnega. Nek učitelj si, ne vem, je napisal tako pripravo, je bila učinkovita, tako metodo in to lahko objavi v e-učilnici, recimo primeri vodenja učnih ur, tudi gradivo za študentske hospitacije, vsa navodila in to, kar solidno funkcionira. Kot vidimo, učilnica uspešno deluje že dve leti, to lahko sam potrdim kot demonstrator,
Uporabno je tako za učitelje kot študente, vedno se dodaja novi prispevki, nekateri, ki niso več aktualni, se izbrišajo. In tudi hospitacije potekajo precej bolj gladko, tako z vidika gradiva, kot tudi samega poteka organizacije kot prej. Potem pa je eden od dveh velikih projektov, ruska bralna značka. Cilji, ki so bili tu zastavljeni, so povsem konkretni. Mladi naj bi spoznavali rusko književnost, naj bi se jim dalo priložnost spoznavanja ruske književnosti, naj bi se spodbujala tudi razvoj bralnih navad, da bi mladi raje brali. Kot vemo, je branje tudi zelo učinkovit, do neke mere nezaveden način usvajanja jezika. Izboljšal naj bi se odnos do knjige, gre pa seveda tudi za promocijo ruščine, saj gre vendarle za rusko literaturo. In odziv je po šolah vsekakor pozitiven. Leta 2009 se je ruske bralne značke udeležilo 13 šol, 3 osnovne šole, na katerih se poučuje ruščina, in 10 gimnazij. Sodelovalo je 230 učencev in 14 mentorjev. Leta 2010 je sodelovalo že 15 šol, 210 učencev, to so mišljeni tako učenci v osnovnošolski kot dijaki. Izgleda pa to tako, da to, kot sem jaz rekel, strokovno telo, se pravi lektorice na katedri za ruski jezik, izberejo tekste, s tem se ukvarja posebej Tatjana Komarova, in za vsako, to je več nivojev, potem pripravijo naloge in rešitve k tem nalogam. Seveda, naloge se tičejo tekstov in dijaki, učenci prebirajo te tekste, potem pa rešujejo naloge, učitelji imajo seveda rešitve, tako da sami popravljajo te naloge, se pravi na šolski ravni, in potem za uspešne dijake, ki pa zadovoljivo rešijo naloge, poteka potrditev, podelitev potrdil začetek junija. Eden od projektov, ki ga ima sekcija učiteljev ruščine za najvažnejšega, pa je vsekakor državno tekmovanje v znanju ruščine. Kot vidite v zborniku, je to tudi bil naslov te predstavitve, vendarle bi bilo nekoliko nenavadno oziroma iztrgano iz konteksta, če bi takoj prišli na tekmovanje, ne da bi prej predstavili to, kar smo. Je pa vsekakor to eden najvažnejših, če ne najvažnejši projekt, ki se ga zadaja sekcija učiteljev ruščine, s ciljem poglobitve znanja ruščine in ne samo znanja jezikovnega, ampak tudi znanja ruske civilizacije. Potem primerjava obstoječega znanja, kot je, kot po zaslugi učiteljev, samih učencev, po učencih posameznih in seveda po gimnazijah. Povsem konkretno spodbuda k še boljšemu nadaljnjemu učenju ruščine, k temu prispeva do neke mere morda tudi pohvale in praktične nagrade. In ker je cilj sekcije učitelja ruščine vedno promocija ruskega jezika, gre se tudi za širjenje znanja ruskega jezika in poznavanje ruske civilizacije. Kakšni so dosežki oziroma odziv? Leta 2009 se je tekmovanje udeležilo 42, leta 2010 pa 3 več, se pravi 45 dijakov iz 6 gimnazij. Tekmovanje poteka na dveh nivojih in sicer nekako prvi nivoj namenjen drugemu letniku, se pravi po 160 učnih urah ruščine, drugi pa tretjemu letniku, se pravi po 270 urah, pri čemer naj poudarim, da če bi želel sodelovati kdo, seveda, ki ni študent ruščine, pa misli, da ima znanje ruščine v okviru teh ur, lahko tudi, ampak zaenkrat je odziv z gimnazij. Te naloge pa vendarle pregledujejo lektorice na katedri za ruski jezik. Izza kulise, lahko povem, njihovo delo ni vedno enostavno, ko se je treba odločiti, kako dati točko, včasih se pa tudi prav prijetno zabavajo in tudi prav nasmejo, recimo, ko je nekdo pisal, da so ruski oči prijaznije ljudi, namest milije ali pa gostjeprijimnje, pač prijaznije v ruščini ne pomeni nič, oziroma, če bi ruži to razumel, prijeznije tam nekaj, kot da je nekdo prišel, prijehal, čist nekaj drugega, tako da so razne zabavni momenti, ampak počnejo to predvsej z veseljem. Dosežena povprečja najboljših tekmovalcev na tem tekmovanju se gibljajo tam med 80% in 90%, to zdaj govorimo tam o 4-5 najboljših. Podelitve priznanj najboljšim in tudi dijakom, ki so dosegli določen procent, po Gaussu se to določa, potekajo na veleposlaništvu Ruske federacije. Najboljše, to je najboljših 5-6 dijakov, pa čaka poletni tečaj v Moskvi, ki se ga udeležijo z enim
pač izbranim učiteljem ruščine in tam se še dodatno izobražujejo, obiskujejo poletne šole ruščine in tako dalje. To bi bilo na kratko vse. Hvala. Prijavljeno ekskurzijo, pa še niste plačali, prosim, pejte dol, ki je zdaj registracija, pa to naredite. In seveda, če ne gre, če bi še došel na ekskurzijo. Ja, da bi varno stran. Hvala. Zdaj pa prosim za, v bistvu odpiram diskusijo. Izvolite. Ja, izvolite. Če se mislim, da je te tabele, ki kazujejo neko podobnost, ne pa to slovenščini, ki pridejo slovenske informacije. Mislim, da katerikoli v slovanski region predlagali te antiter, na mislo panonske narečne skupine. Ja, seveda. To je samo, ja, najprej smo imeli samo 7000, koliko je bilo 8000 znakov, ne, maksimalno, ne. Seveda je tudi primerjava na besednega zaklada, potem pa na oblikoslovni ravni ne samo to, ne govorimo samo na glede sklonov. To vse, kar se tiče oblikoslovne ravni, ne, v panonski narečni skupini. Tako da zato je na kratko zdaj tukaj napisano, da če bi se to razširilo, kar je razširjeno, ne, potem pa opazimo res veliko podobnosti, ne, ne samo glede sklono, ne, kot je tukaj recimo, ne. Toliko smo imeli prostora, ne, ker se v bistvu ta drugi del, ravno smo se pogovarjali s profesorico Strsoglavec, je zelo skrajšan, zakaj je tudi tam pobuda, ne, tam imam recimo 3 strani, ampak enostavno sem moral skrajšati ta del članka, ne. Tako da, če želite, pa lahko recimo pošljem po mailu. Tako da opazimo seveda podobnosti na oblikoslovni, pa tudi na besedni ravni, pa seveda pa tudi na glasoslovni ravni, ne. Še. Ja. Veste, kako ste omenili panonsko teorijo, ali ste kdaj razmišljali, zakaj je prišlo do te teorije? V bistvu, ja, to je v tem času, ne, jaz v bistvu, ko sem oddal dispozicijo, ne, da je takrat bil čas, ko ste govorili o enotnem knjižnem jeziku, ne, torej o enotnosti slovenščine. In kot recimo nek, kako bi se zdaj izrazil, ne, torej kot pobuda za nekaj takega, ne, je tudi ta panonska teorija, v bistvu o poreklu stare crkvene slovanščine, torej da je slovenščina kot jezik izvor stare crkve, prvega knjižnega jezika Slovanov, potem, ampak moram pa poudariti, da Kopitar kot profesorica Dular v enem članku iz 90-ih letih, ne, govori pa, da sploh niti ne poda termina panonska teorija. On sem govori o panoni kot izvor tega jezika, ne pa o panonski teoriji. Potem pa je ta termin panonska teorija nastala. A pa mislite, da je nekoč kaj politike tu zadaj? Ja, sigurno. Pogledajte, politika je tudi zadaj recimo v makedonski teoriji, ne, zakaj se je tudi mislim, danes tudi potencira pri nas. Ne? Nekaj tam je šlo za to, da takrat so v konfrontacijo prišle razne te tudi germanizacije, mađarizacije in Slovani. In Slovani so iskali neko podlago, da bi dokazali, da so panovni avtohtoni proti mađarizaciji. To je v bistvu ta falsifikat, v bistvu panovska. To je tudi izduje. To so pač malo prikrajali to. To smo, pogledajte se slovačke tekste. V tem, to je zelo pomembno. To je v bistvu tudi, da je zelene travke to glas, ampak je neka nuja, ne, da so tam Stanislava, se pogledajte, Krajčoviča, pa Polinija. To so trije taki pomembni, ki so tudi v tem delu. To je, zdaj govorimo, da je recimo, če te ni to razlagali samo na osnovi lingvistični, torej sklanjanje, spreganje, stopnjevanje, potem ne boste dalč prišli. Vi morate dati temu neko osebino in torej razloge, zakaj je do tega prišlo. Hvala. Zelo zanimam, da tudi bez vasi Suko pa Sobo, a to so v Južni Makedoniji ali v Republiki Makedoniji?
Ne, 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 to je danes v Grčiji, torej v egejskem delu, ne. To v okolici Soluna, to je 30-40 km od Soluna, ne. Tako, to ste bili vasi tam. Ja. Kako je med vodilnimi makedonskimi jezikoslovci, ki se ukvarjajo s starocerkveno slovanščino oziroma s tem obdobjem, sprejeta, če je, makedonska teorija? V makedonski, ja, pri nas obravnavajo, v glavnem omenjajo seveda makedonsko teorijo, ampak v glavnem obravnavajo samo makedonsko teorijo, ampak tudi to je vprašanje, ker pri nas samo govori o tem, kar je dokazal Vatroslav Oblak in toliko. Torej, zadnja analiza tega govora v Suho, torej v vasi Suho in v tej drugi vasi Visoka je v bistvu naredil poljski lingvist, ne? Golomb je to naredil. Tako da mi nimamo našega dialektologa, ki je to torej prvi del, mislim, ki je to naredil recimo po Golombu, pa sem jaz. Golomb pa je doktoriral na iz tega govora. Torej, lahko je, da je, da ni sprejeta. Panonska? Ja. Ne, ni sprejeta. Jele, sem to meni se ti zelo vredno ta ideja, mislim, v, recimo, da ne bi v osnovi nastala nekje, ki je enostavno potovala in se čist glede na praktične potrebe, pač dopolnjevala na področju, kjer se je ustalila z določenimi elementi, zakaj pa ne, pa tudi nek, recimo, slovanski jeziki, ne, pa če pogledamo danes in oblikoslovje, besedotvorje, celo tudi besedotvorje, novejše, ne, to se še danes imam s čim precej bolj sorodni, kot mogoče jeziki. Mislim, lažje najdemo podobnost in tudi govorci se nekako vsaj do neke mere lahko sporazumejo kot nekaterih drugih skupinah. In v tem času, kakor se je ta jezik sigurno na posameznih področjih, tudi pod lokalnimi vplivi, spremenil, mislim, da je ena taka baza, tisto smo nekako danes reči, ja, pa vse nekako, recimo Hrvata dobro razumem, razen tam, če prehiter, Slovaka tudi nekako, da takrat je bila ta stopna še boljša, potem za potrebe, da bi pa ljudje, ne vem, ene določene stvari, ne vem, bogoslužne, čist dobro razumeli ali pa, ne vem, čist konkretno obredno pač posodje, ki je, če ima drugačne, se pa lahko na mestu spremeni, zakaj pa ne. In jaz bi, ne vem, to potovalno teorijo ali pa dopolnjevalno, mislim, da bi to vsekako morala še kar naprej razvisti. Ker sta bila dovolj, oba sta bila dovolj izobražena, ne, tako da ja. Dva ste govorila en jezik, ki govorimo v tem delu Makedonija, oziroma danes ste v Grčiji, seveda aktualen, ne, v tem. Samo vprašanje je koliko, mislim, moje vprašanje seveda je, koliko je bil ta jezik razumljiv za vse Slovane, torej če vzamemo, koliko je to oddaljeno, torej od Soluna do, recimo, do Morave. To bi bilo lažje, če bi imel, recimo, en zapis, če bi bil, ne, pač ga ni, kakšno je bilo na tistem času na solunskem področju, kakšno je, ampak vemo, da to so prvi zapisi, ne, ta tista nesreča, kakšno je bilo stanje takrat. Jaz mislim, da taki glas, da bi bilo čisto nemogoče na komunikacijo, mislim, da jih ni bilo, ker načeloma jih še dolj, vsaj 100% ni, ne, tako da je pa tako, da se strokovno šel bi poslovno, pa to je, mislim, da bi vsekako naletel na dobravo, je pa malo skom razen, če so zadnji politični interesi, tako tudi da sta. Sem še vprašanje, če sem to razumel, zagovarjate tezo, da je na slovanska skupnost oziroma jezikovna enotna, pred razselitvijo in o razselitvi se pogledate na zgodovinske dokumente ali po čem zvedite, da je bilo končano svetovo? Torej, pogledajte, v en poljski, tudi lingvist iz akademije, iz njihove akademije znanosti, ne, je primerjal besedje, to je Vitol Mančak. On je besedje v starejših, seveda, tekstih in je ugotovil tudi do ene, da je na besedni ravni, ne, da gre za, bi rekel, recimo, eno, a če se, jaz sem prvič enkrat uporabil en termin, medialno teorijo, ne, tam je še ena pobuda, tako da on je samo besedje. To je meni on dal pobudo, recimo, da to razširimo, seveda, na oblikoslovno, da gremo na oblikoslovno raven, pa na glasoslovno raven, ne, tako da, ampak Orožnova pa je tudi besedje obravnavala, ne, pobuda je seveda v teh, pri teh dveh akademiki, v bistvu naših profesorjih, ne. Pa še drugi del vprašanja bil. Ja, mislim, da je. O čem stojite, da je selitev Slovaka končana, že ima že dovršeno v 16. To je, recimo, to so zgodovinska dejstva.
to imamo recimo, da je to uveljavljeno, ne? Tako da do 6. stoletja mi zdaj recimo logično čist razmišljamo. Potem bomo to podprli seveda z makedonskimi teksti iz ohridske književne šole, ne? Ki je recimo pri nas je to Marija Paunova raziskovala, izgubitev deklinacije pri nas, to pa se obdržalo tukaj, tako da ogromno delo je pred mano seveda, ne? To bi se moralo vse primerjati na vseh ravneh, s panonsko in z makedonsko narečno skupino. Ja, pa je rečemo, mogoče zdaj, pa če sam politično v tistem času, pa zgodovinsko, kaj je kolega Rok to vprašanje recimo, tako da obseg te velike panone, kako točen potem še slovanske države na Balkanu, ne vem, ta jezikovni prostor, kako je to šlo, kakšni so bili interesi politični za povezovanje, ker vemo pač dokler Mađari niso nekega klina zadrli, ne pa dokler ni bilo vzhodne marke, ostalih je vendar ta slovanski prostor, ne vem, jezikovno mogoče tudi, idejno-politično vsaj neke vrste enotnosti imel. Tako da prvo te prenos enih tekstov od nekje nekaj potem nalaganje, dopolnjevanje za svoje rahla preobrazba, to ne vem, zakaj bi kdo tem usršil in pogovarjal, ne vem, aj samo makedonsko, samo panonsko, tako ne bi postojil. Oprostite, to je zdaj, Bog daj, da bi bilo tako, kot vi predlagate, ampak sploh kar zadeva ta prostor makedonski, je to zelo, zelo sprozek teren zaradi sosedov, zaradi ta zelje vremena. Ja, to je danes tudi aktualno, ne? Daj so si prvi, daj so se Slovani prvič tak našli ideološko? Ne znam jih povedati. Kako? Daj so se slovanski, recimo zahodni in vzhodni Slovani našli ideološko? Obdobje? Katera stoletja to? Ne, za selitev vem samo ideološko, ne vem, razumem, kaj mislim, da ste imam tako. Na osnovi, da osnovi sprejema krščanstva, pravoslavija in pa 11. stolet, 10. stolet, ko so v Kijevski Rusiji sprejeli krščanstvo in niso hoteli sprejeti katolicizma, ker se pač so jih učitelji češ, niste pa nesramni, umazani, prodajate ljudi dvolični. In so ti te prišli do prvega razpada, v Rusiji so vedno vse tiste, ki so knezje, ki so bili proevropsko, propolsko orientirani. To je vse moralo zbežati, ampak so jih ubili. To se je v milijonu problem. Je zanimljiva knjiga, to od Rusije k Rusiji. E to je bilo prvo, to je tudi ta, recimo, ta slovanski prostor je zelo ideološko sporozno. Tu so konflikti. Imamo tu zahodne Slovane, recimo zahodno evropsko civilizacijo, vzhodno in še isto. A ne, to so v bistvu tri, se tudi recimo 19. stoletje, ko so iskali Slovani nek kontakt z Rusijo veliko, ali niso kaj daleč prišli, zato z preprostega razloga, ker so ugotovili, da Rusi imajo le imperatorske interese. To je vele sila, ki je pa vedno bolj se spogledovala z Slovanci. Majko pa zelo. To je Nemčija igrala glavno vlogo. Nemški, šele po tem prvi svetovni vojni so se priključili Francozi in Angležani. To so tako razloge, zato je tudi recimo ta, recimo vsako razmišljanje o nekem slovanskem sožitju ali o nekem takem enotnem vstopu popolnoma odveč, ker so zgodovinske, civilizacijske, politične ovire in prehodne. Recimo, ne si predstavljam, Makedonce in Bulgarije, Negresko. Recimo, predstavljam si Hrvate, Srbe, Negresko. Predstavljam si Ukrajince, Ruse, tudi Negresko. Gledajte, vse je to tako razbito in enostavno vse te zgodovinske droge, kaj se tudi tragedije, zamere so neprehodne. Ampak tukaj govorimo, ne, o jezik, mislim, ne govorimo o ideološki osnovi stare crkvene slovanščine, ampak o jezikovni osnovi. Zagledajte, ne, razumem, kaj je točno. Je pa ideološka, vse je krščanstvo tisto, ki je pognalo. Tako, ja, to ja, ampak potem pa kaj so vzeli, je vprašanje, kaj mislim. Ja, oni so v bistvu, takrat, ko je sta ona dva prišla na veliko dvornost, je bila že stara, je bila že ta prasto apostacija, ki je bila, mislim, prasto vaščina je že bila narečna razlika.
Tako, vidite, o tem jaz govorim, če je bila razdeljena, kot vi pravite, ne? Torej, ali je bila dovolj razumljiva povsod, če je že bila? Je še pa bila. Sigurno. Če govorim recimo o veliki časovni razliki, ne? Tako da... Je, mislim, to je bilo, gledajte, recimo... Na podlagi, moje vprašanje recimo zdaj do vas, ne, pa ne do vas, samo do, tudi do drugih slavistov, ne, na podlagi katerih podatkov mi govorimo, da je to, da je ta jezik bil takrat razumljiv in da je ostal enak, kot je bil prej. Ni, se je razvijal. Jezik se je razvijal. A ne tudi stara cerkvena slovanska, ona zna, ko so prišli ti solunci, oni so sprejemali iz tega zahodno-slovanskega prostora besede. Tako. In tudi te oblike. Tako. Tu imate recimo pregistati slavo veko, ki so dodozali, ne, zgodovini slovenskega jazika. Ne, in to je bilo, ampak tudi recimo zakon sodni ljudi. Tam oni sta dva sta prevzemala te klobo, to tradicijo, usto tradicijo pravno z tega srednjeevropskega prostora. Ne. Slovanskega, ki so je prinesli sam. Ne žal je pa malo, malo delo vplačeno, ne to je to. Da bi bilo vse posredno. Tako je. Ne. Ne. Ok, imamo še kakšno vprašanje? Ja. Tu je taka lepa analiza za čisto za jezikoslovnega stališča včasih. Je mogoče informacija jasna, kako je, če berem tudi autobiografijo od Napoleona Bonapartea, dobro vedno, da on ni tipičen Čefur. To mislim, da je to pokazano. Ker to ni, po mojem, njegov lastnik. Tu gre za karikiranost. A je to v skladu oziroma, je to res tisti govor služit? Ali je to on stiliziral in je par štosov pobral, naredil knjigo, ki se ne bo drži se tako nekaj. Če tako pogledaš, da to te nikada bi zdaj tu lingvistično naredil. Aha, takšen jezik malo, potem malo prehaja in potem na koncu so recimo kultivirani Slovenci. Čisto tak, mislim, to mogoče vprašanje za vse. Ker zgleda tako, da je to recimo realnost. Koliko je zdaj to skladno? Vem, da je abstraktno vprašanje. Koliko je ta literarna realnost v skladu z jezikovno realnost? Zdaj mogoče, da res nekaj zadarjenost Vojnovičevega posluha. Da on dejansko je zapisal, kako se govorilo, če že ne znam, je pa res, da on v raznih intervjujih je podaril, da on je zapisal nek trenutek, kako se je dobilo čez tako leto, je zelo tudi se ga spominjala, tako da bo to še počne čez dve, tri leta, če se izginjene. Tako da, jaz mislim, da je zapisal, kako res je šel. To je jasno, koliko se daj ta, jaz ko sem model, ene bolj zanima model, ta sistem, koliko zdaj to lahko mi resnično, ker po svojem posluhu, ki ga samo recimo tudi naš v Štepanski vse nekaj časa izvedem tako več, koliko sem bi marsikaj potrdilo, ker zdaj me zanima, je kakšno, ste mogoče kakšno povezava, ker da je mladi diplomska iskalna v zvezi s tem, s to realnosti. Jaz verjamem, da je to realno. Prva generacija torej priseljencev, ki izhajajo iz materinščine in samo sporadično se kaj pojavi iz slovenščine v njihovi govorici, predvsem slovensko, oblikoslovno, je to to in se ne bo spremenilo. Je to tako in slišiš takšno četvrščino, če dovolj, takšno četvrščino prve generacije, na veselica, v Velenju, na Fužinah in tako naprej. Ali se rekel, da je slišče kuna, kaj?
Velenje, se nekaj da stišči. Ne. Kako zadeva drugo generacijo, to je malce njegova klapa in tako, je pa različna čekuščina, seveda v različnih okoljih in je seveda zelo pomembna na sceniranju, za vsem pa vemo, danes je tudi ne. Vse to se mislim, da ne vidi, to se je mnogo odkužiti, da to je dejansko vse. Tako da je veliko bolje za takšne sociolite res uporabljati izraz čekuščina kot kužinčina, ko še rečemo kužinčina, tako nas tako in napelje. To sem nekaj se to. Jaz bi sem še nekaj tem, ker jaz tam živimo pred mesto Škofje Loke, Franko in Vasile, no in se skoro, ker sem bil rekel, tam živijo in Srbi in Hrvati, in bila je mešanica in tudi šol, in dejansko proti ne plasti, kako je pri starejših priseljencih, pa smo včasih na rojstne dneve hodili, pa to mislim, smo se zelo dobro razumeli, bilo je nekaj skoraj pohvalno multikulturno okolje, in dejansko starši, ne, njihovi, ko je šel na rojstne dan, to je bilo recimo tak, jezik, pač v osnovni srbščina, hrvaščina, z nekaj slovenskimi prav, skladenskimi, zdaj, če ne znam, kaj je tako pri vesmi, nekako tako, da je bilo za nas razumljiv, ne, mogoče tudi prav s tem namenom. In da jaz čisto te, pač moja generacija, tako, to je bila mars, pa eno bolj tako, pa drugo, pa eno še ono, trši, pa eno več ne. Eni so še zvani, malo tako, nekako tako, malo skušamo hraniti, jaz ne vem, eni ne, eni so malo sovešni, kot je potem seveda še niso šolci hotel tako govoriti eno mešnico, ker je bilo to popularno, kot je bilo tam nekaj zelo dobrega, če se četvur, ne. In to je bila res je taka mešnica, hitar se spremljajoče pri teh moji generaciji, da, ne vem, mislim, sliče vse te izraze in za policaje in potem pa praktično čisto vse. In recimo, kaj pa danes rečeš, kot govorijo danes, ne pa mogoče se pozgovorja na lenkost, čut na lenkost, ampak je večina, recimo rečemo, ne bom zdaj rekel čefurskih izrazov, ampak ne, pač srbskih hrvaških izrazov, zdina in so zelo majeni. Tako da dejansko lahko opazujem do neke mere ta, do neke mere ta, ta proces. Ne. Tako da skoraj tako, kot je to opisan, tako da to očitno radost še mar skje, ker je tako okolje. Mene zanima, koliko je meni nekaj nisem vedel takve ocene. Ker tem romanu je v bistvu težišče na jeziku, ne? Ta ustvarja temo in sliženega teksta, ker samo fabulativna govenja ni nič, ki je stavljena naprej. Recimo, poznam polski prevod, kjer je prišlo čini to premika na, na dobne stilo, socialista konkretno z nekim slengom mestnim, ne, in to je stvarno nek drug kontekst. To je jezik, je tle nosilc predstavljenega prostora, sama fabula je čisti pretekst za to, da je on lahko to razvijal v jeziku. Zdaj, taka ocena, koliko je ta taka estetska stran izkajajoča iz jezika, sploh lahko ohranjena, in malo se mi zdaj zanimljiv, da ste to ločili torej posamezne prevode med sabo in jih ocenil, da je dobro, da je slabši. No, tisti je zanimljivo, če je ni prav prevedel skočil v vodo, ali meni, da je on skočil, ali da je padel, ali da je uvržen. To pa čekaj, da je to napaka. Tisto, mislim, tista modno ohranjena estetske funkcije, ki staja iz jezika in ohranjenje poročila romana skozi to plast. Hvala za vprašanje. Ja, to sem hotela tudi povedati, da teh pet plasti prevajalci niso potrebeni. Se pravi, vsi trije niso okradili doma do svoje naloge. Ta na koncu je bilo pa samo iz izkušenj, ker pa vedno sprašujejo, no pa vse nekaj povej med temi tremi, kateri je najboljši. In sem hotela povedati, da je vsak na svoje prednosti in slabosti, seveda, da vsak na svoj način, ampak v, v teh petih plasteh, ki sem jih jaz analizirala, so samo prvo, se pravi, mrežina priseljencev in pa jezik skupine so znali prenesti na celini jezik, ki je v eniku so se vse hibridne oblike skupine in razlikovanje med jezikom starejše in mlajše generacije in pa tudi med skupinami socialitom. In mislim, da je s tem prevod, s tem zelo veliko izgubila. Izgubila se ta jezikovna mimetičnost, ki je tako zelo pomembna v izvirniku in zaradi katere so tudi bralci radi
informacije ne bi bilo sigurno, kako. Okay, ravno to, to je prednost, da vsi ti trije prevodi, ne? So imajo to prednost, da ta okolja bolj to razumejo, kot nas primer polsko okolje, morali upoštevati oziroma morali se tega oprijeti in se s tem pomagati, ne? Vendar, ker gre za, zdaj se ne moram reči nekompetentne prevojavce, ampak za prevojavce, ki očitno delajo kot v tekočem traku. Če malo pogledamo, kaj vse ti ljudje prevajajo, res lahko rečemo, so se malo, premalo poglobili. Ne? Mislim, da. Zdaj se nima za te za poglavnost to knjigo. Seveda se mora kaj ne. Znam, to je vprašanje. Tu je vprašanje. Jezik, zdaj se mora. Ti ste prva, drugo stopa, kako ne so moga ovo. Hvala vam. Ruski govor, a potem iz centralne Azije, ki je tam živel, Tadžiki pa je vse, to ni nič. Ti boš predstavila celotni roman v Rusijo, je to ne bo to, kar je avtor hotel napisati. Vsako moje je pa čisto tak vezan. Ja. Mislim, da je to brez konteksta, ja, brez takega okolja, da je sploh, mislim, škoda, caj pa je bila to, če ste ga odkrovna po Ameriko. Čisto drugi moj vod. Lahko nadaljujemo z diskusijo. Zvečer. Ob sedmih se v Lutkovnem gledališču Maribor. Hvala vam. Da smo dali, ali so dali tudi nam študentom možnost, da predstavimo svoje diplomske naloge. In sicer smo dali možnost vsem študentom z vseh štirih slovenskih oziroma univerz. Jaz sem Petra Jordan, dali so me na prvo mesto iz Ljubljanske filozofske fakultete. In sem imela, jaz nimam PowerPoint, jaz sem malo drugačno temo in bomo malo bolj z internetom operirali oziroma vam samo tako nastavljene strani. Tema moje diplomske naloge je bila fanovska literatura in njen slovenski kontekst. Torej, ono mentor, ko malo ne gre. Mentor tudi po diplomskem študiju je zdaj. Fanovska literatura, jaz sem odločila za tak prevod, to je bolj znano mogoče tudi komu od vas pod imenom fanfiction. Ne vem, če kdo to pozna. To so v bistvu zgodbe, ki jih pišejo feni, ki se sami sebe tako imenujejo po našem mogoče ljubitelji, oboževalci, tako da vzamejo recimo ali literarno, ali filmsko igrico in tako naprej predlogo, vzamejo like, situacije, okolja in sestavljajo svoje nove izvirne zgodbe. Skratka, jaz sem se ukvarjala seveda z filmsko zgodbo, ki se naslanja na literarne, na literarne predloge. V slovenščini praktično tega nimamo, oziroma take, ki bi se naslanjala na slovensko literaturo. Večinoma to nastaja na podlagi seveda uspešnice. Jaz sem vzela Harryja Potterja, ki ga poznam, ker sem tudi sama fanka, ki sem iz tega prišla in tako naprej. V svetu je pa to dost velik fenomen. Jaz, ko sem nazadnje iskala, je Google izvrgel več kot 20 milijonov strani, če ste tipkali fanfiction v Google iskalnik, samo strani, ne? Vsaka strana pa potem zgod ogromno. Tole, kar vam zdaj kažem, če se ti vidi, je največji znan portal, fanfiction.net se imenuje. Malo tako neestetski, ampak gosti pa izjemno veliko število, več kot 3 milijone 800 tisoč in še neki zgodb in več kot 5 tisoč različnih fanostev. Če se malo ogledate naslove, najdete tukaj vse od Harryja Potterja, mislim, da še zmeraj največji, z nekaj več kot pol milijona zgodb. Do recimo tele na dno imate tudi, če bo še vzela, do veliko tega. Recimo, 141 zgodb smo deseto. In na take podobne stvari, če smo pogledali. Skratka,
ta fenovska literatura, jaz moram povedati, če to verjetno, jaz sem se odločila za tak prevod in sem to tudi pisala s Kajem, ker sem želela upoštevati slovenski pravopis, če mi bo glede zanesla, da rečem fenovska, mi je ta izgovor bliže. Gre za torej zgodbe različnih žanrov, različnih zvrsti, ki mi je skupno to, da so pač medbesedilno izpeljane iz neke predloge. Po tehničnem postopku je to v bistvu nekaj zelo podobnega, kar vsi skupaj poznamo že iz šolskih postopkov, pa dokončaj zgodbo, pa napiši moderno, kaj se je, Urško izpovednega boža in tako naprej. Kreativno pisanje recimo piše nekaj podobnega. S tem, da tukaj vse skupaj raste iskrenost, iz tega ljubiteljstva. Ena škotska raziskovalka, še ena Pew se piše, govori v zvezi s fenovskimi zgodbami o dveh motivacijah, iz kakšnih razlogov nastajajo. In sicer o želeti še, pa želeti več. Želeti še vam najlažje opišem, če se spomnite občutka, ko radi gledate recimo Marvel Space, ne? neko serijo in če se spomnite občutka, ko se ta serija konča. In pač te liki izginejo in ne živijo več z vami. To fen je v bistvu to počnejo. Ko se neka njihova priljubljena zgodba, mislim, knjiga ali serija zaključi, se želijo še iznašli način, kako to nadaljevati, tako da so začeli to fenovsko literaturo pisati. Drugi način je želeti več, gre pa v bistvu za nekaj, čemu se reče, manjkajoče prizori. Še najbližje je to razložljivo s tem iserjenim smislom zapolnjevanja praznih zgodb, oziroma praznih mest, ne, v zgodbah. Skratko, oni dobesedno, rešli sem jaz, pa ne pisali diplomi, dobesedno uresničujejo to vlogo aktivnega bralca, ko sami zapolnjujejo in vrdijo nove izvedne stvari. Skratka, nekako v tej definiciji ključ, tisto, kar ključno definira fenovsko literaturo, je ta njena dvojna narava. Po eni strani se tesno navezuje na izvirno delo, oziroma na univerzum izvirnega dela, v tej fenovski terminologiji se reče temu kanon. Hkrati pa v bistvu presega oziroma biva zunaj tega izvirnega kanona in gre za preseganje tudi v smislu izvirnosti, nadgradnje, novih zgodb in tako naprej. Pri nas je to še dost neraziskan pojav, do tega tudi precej manj kot v svetu. Obstajal je samo en v slovenščini, s slovenskimi zgodbami spletni arhiv, ki so mi rekli bradovičarske predpovedke. Tisti, ki malo poznate Harry Potterja, veste, da je bradovičarka ta njihova akademija, Hogwarts po angliško, ki je hranil, tam je odpotus, če se vidi, malo svetlo, 785 zgodb v slovenščini in imel 5492 članov na koncu. Meni se je zdelo to za slovenske razmere precej veliko. Več članov slovenščnega društva. Ja, več članov slovenščnega društva. 5492. Jaz nisem mogla še pravočasno razbrati, koliko tega je bilo aktivnih, ne? Koliko je bilo samo bralcev in koliko je bilo pisateljev, ker se je ta strana sredi pisanja moje diplomske naloge usula. Ker so enostavno nehali pač domeno plačevali, kar se v bistvu potem izkazalo začeti zanimivo, ker to je ena značilnost te fenovske literature, zlasti zdaj v spletni obliki, nekaj prevladuje. Harry Potter se je počasi se zaključil, ni bil več toliko zanimiv, trendi so šli v drugi smer, zdaj so te vampirji, ne, smraka kako in tako naprej. In je, v bistvu se je to pokazalo, ker tukaj gre za to, aktualnost, živost in tudi v bistvu nestabilnost medija. Ne. Daš na internet, dokaj ostane, dokaj se komu to da moderira po redu. Moderira pa to je fant, ki bo malo najšel od mene, pa vredno potem šel na faks, pa se pač nekaj s tem ukvarja. Jaz mislim, da mogo že počasi pred vami. Skratka, če hitro nanizam še druge značilnosti, gre za to, da zdaj fenovska zgodba se je začela nekje v 30-ih letih, to se je dogajalo v fanzinih, takih čist natisnjenih in takole, mislim, ne, printanih in takole razpečanih. Internet je velik novega prinesel in velik obrnil. Gre za to, da večinoma niso objavljene oziroma so pač objavljene take oblike na spletu, da niso profitne, da skratka rastijo z tega ljubiteljstva, da pa je
zlasti v Ameriki pri nas ne toliko problem ostaja z avtorskimi pravicami. Ker večinoma, kot sem povedala, nastaja na podlagi aktualnih uspešnic, še živih avtorjev in tako naprej, se v Ameriki veliko zgodb, mislim, velike zgodbe nastajajo iz tega na sodišču in tako naprej. Borijo se nekako tale združenja, ne, za to, da bi priznali recimo to transformativnost oziroma Creative Commons licenco. Pri nas pa to ni tak problem, ne, zlasti zato, mogoče zato, ker na tujer samo nastaja, pa vas lahko še zakonic pokažem. Edina taka najbližja stvar, ki je v slovenščini, ki je nastala na slovensko predlogo, je Bratovščina Sive Goloba Jakoba Klemenčiča. To je en fant, ki je zaposlen drugače na umetnostni zgodovini, pri nas na FFJ-u. Stripa je drugače, taj to je ta hibrid stripa in literature. Seveda na Bratovščini se mi da obeleba, to ste prepoznali. Sam se je tako označil najprej za avtorja fanfiction, potem se je pa malo tega distanciral, ker on je pa vendarle objavil. To je pa to. Svojega diplomskega dela z naslovom Podobe tujega v literaturi Ferda Bodine. V diplomskem delu sem izhajal iz teorije.